Mi so se malo naveličala te vročine dol v mestu pa na morju in so rekla, da bi nama pasali malo ohladitve. Zato so se danes pripeljala v hribe. Kam točno? Šla so na Mangart oziroma na Mangartsko sedo, da ne bo kakšen rekel, ja, se niste šla v Hriče, ampak ja. Tudi z avtom je kar naporno, da sem gor. In tukaj za nama je v bistvu mali crossover, to je Fiesta Active, taka ima bolj terenska verzija. Zdaj sem sprobala že navadno Fiesto, Fiesto Vignale, ST-Line, ST in zdaj je prišla na vrsto še ta. Pa se dajmo pogledati, kako res zgleda od blizu. Tole je torej še ena različica Fieste in je prvi model Active iz družine Fordov, ki sva ga midva dobila na test. Tale Fiesta Active se od ostalih precej razlikuje, se pravi ima črno streho, črno gledala, kromirane strešne sani. Pol, kar je pa tisto to glavno, je pa tale črna plastična obroba, ter res hude feltne, ki so mi skor bolj všeč kot prestejk. Dobro, to je sicer kar pogumna izjava, ampak jaz moram reči, da so mi res tudi meni všeč tele feltne, res dobro zgledajo. Pa kar se tiče izbire same barne kombinacije, jaz moram res reči, da se mi ful dopadajo zadnje čase avti v črno-beli, se pravi črni te dodatki pa pol bela barva, meni to res dobro zgleda. Pa tale črno-bela kombinacija se v bistvu nadaljuje tudi tukaj pri očeh. Če smem redeti, to so polni ledžer ometi. Na sprednjem delu pa najdemo še malo drugačno oblikovane meglenke, tale mreža za zajem zraka je črna, pa tukaj spodi tale lip je v bistvu v srebrni barvi, kar pa dodak malo bolj športnem izgledu. Ok, pa tukaj na zadnjem delu se vidi tale drhačni difuzor, se pravi tale srebrno-črna kombinacija, tista črna plastična obroba, ki še zdaj ne vejo lih točno kva je, ampak te feltne, no pač to je pa... Ni pa vse samo šminki pri tej terenski Fiesti, je tudi više odmaknjena od tal, če smo natančni 1,8 cm in ta razlika pripomore k temu, da se bo Fiesta bolj špelala po kakšnem razgibanem terenu, pa bila tudi bolj udobna, sploh pri vožnji po Makadamu. Pa tudi koloteki so 1 cm širši, kar pa pripomore k boljši legi na cesti. Ej, pa še nekaj, škva ima tudi. Ma boljšo zmetene, sicer da bolje blaži te treslaje pa sunke. Zdaj je pa dež malo pregnal noter v avto, tako da se greva mino zdaj malo tukaj zapelati, ker je lih en tak fajn krok enosmerne ceste tukaj na vrh in po moje Primož najbolj, da ti začneš, da malo poveš o motorju, kaj je tukaj noter, porabi, pa teh stvari. Ja, motor je v bistvu že stara znanka, literski trivalnik EcoBoost, ki je čist cool, res je dober, a ne? Ima 125 konjev, 6 brzin, ki pomaga za nižjo porabo. Ta je tam v bistvu 5,5 do 6, ampak moram pa udariti, zdaj pač sami zastoji se kamorkoli hriš in je kar naprej spelvajne, res kar naprej in tudi tu je lih mal višje. Ja, malo doprinese k temu. Kar se pa tiče same vožnje s to Fiesto, res da je podvozje mal višje, ampak zaradi tega ne trpi vozna dinamika. Ta Fiesta se še vedno ful dobro počuti v ovinkih, kar pa pridobi je pa udobje. Res ful dobro blaži kakšne grbine ali pa vožna po Makadamu recimo sploh ni toliko huda. In mislim, da je to v bistvu ta glaven trik te Fieste, da pač ni samo v šminki, ampak se tudi res zna dobro pelati po terenu. Ni zdaj to nek teren s štirikolesnim pogonom, ampak lej, jaz mislim, da se najdete tisti, ki bi vam prav prišla taka Fiesta. Pa tale mala Fiestica je res tako ful dobro tehnološko podprta, ima radarski tempomat, bliz oziroma senzor za mrtvi kot, tako da je malo utripa, če rekiš na avto, tam pa ga ne vidiš. Se pravi, zadaj ima še senzorje, parkirne. Mogoče, ja, smo se že malo razvadili, pa bi rabili še spredaj, pa še kamero, ampak to se vse da dobiti. Ja, pa če nadaljujemo tukaj naprej v kabini, udobje, se pravi zimski paket, ogreva na vetrobransko steklo, pa sedeža, Bang & Olufsen ozvočenje, tako da tudi na avtocesti vam ne bo dolg čas, ta ozvočenje je res super v tem avtu. Kaj še kaj pol tazga? Sync sistem, trojka, tako da imate Apple CarPlay, navigacijo za USB, digitalni radio ima tudi. Lih prej sva se pogovarjala, ta opcija digitalnega radija je bila še kakšne pol leta nazaj, dost taka neznana stvar. Zdaj, ko sva pa to sprobala, pa pač bi hotel to povsod imeti, zato ker ni nobenega šumenja, nobenega hreščanja, tako kaj je bilo včasih na radiju. Pač enostavno je zvok, kot da bi imel pač skladbo iz USB ključka. Res je dober. Pa kar je še dobro pri tem sync sistemu, jaz sem se zelo razvadil, navadil na ta, v bistvu, tri poglede imaš tukaj na tem ekranu, se pravi, da imaš lahko na enem ekranu navigacija,
radijska postaja, muzika, kakorkoli, pa telefon. V bistvu vse troje imaš na enem zaslonu in to res pomaga. Ja, fajn je pri preglednosti, da ne rabeš nekaj ful tipkati, ker dajmo priznati, tele tač ekrani so v bistvu včasih lahko zelo moteči med vožnjo. Tukaj so pa zelo lepo naredili to, da je pač res intuitivno in ni treba prav brskati za te stvari. A ne? Zdaj res, da tale Fiesta Active ne ponuja štirikolesnega pogona, so pa vsaj dodali nov vozni profil in sicer obstoječa dva sta Normal pa Eco. Za prav Active modele je pa tukaj še Sleeper Mode. To pomeni, da se v bistvu elektronika malo prilagodi in v bistvu zmanjša možnost zdrsa sprednjih pogonskih koles, kar pa zna priditi prav mogoče po zim ali pa na kakšnem bolj spolskem terenu. Pa glede na to, da je ta Fiesta taka avanturistična, raziskovalna, jaz bi se res zelo, zelo želil panoramsko striho. Ja, to je bilo kar v redu. Materiali v notranjosti niso nič kaj dosti drugačni od ostalih Fiest. Tukaj je v bistvu prevladuje kombinacija črne piano plastike pa kromiranih delov. Oblazinjenje ima en tak poseben vzorci, ne v bistvu iz navadnega blaga, kar je čist fajn, da se v bistvu ne umaže pa da se ne poškoduje, ker je pač še vse en to malo bolj robustna Fiesta. Tudi streha je v svetli barvi, tako da da malo večji občutek prostornosti, pa tako, kot si že ti prej rekel, panoramska streha ne bi bila slaba opcija tukaj, da bi dodala še več svetlobe v prostor. Za konc pa še glavno vprašanje, zakaj so sploh naredili Fiesta Active, zakaj še ta različica? Jaz si predstavljam, da je to za tiste, ki se med tednom po mestu vozite v službo, za vikend pa ful radi se odpeljate v kakšne hribe, ali pa ne vem, na kakšen izlet, kjer je mogoče malo bolj razgiban teren, pa vsaj do tiste zadnje točke, preden se odpravite peš, se zapeljate z avtom in tukaj je pač malo manj možnosti, da bi poškodovali te vitalne dele tukaj zunja, ne? Zato pa so te plastične obrobe, ki so veliko cenejš za zamenjati, pa tudi bolj vzdržljive. Ali pa še druga varianta, tiska, da ima vsak dan na kilometri makadama, je to idealna izbira, ki se res dobro dodelali vzmetenje, res blažiti, sunke, tresljaje in navidno, zakaj ne bi zbral Fiesta Active, res. Ja, pa sej, že ime samo pove, pač za tiste, ki ste malo bolj aktivni. Zunaj se je stemnil, dan se končuje, zdaj je začel še dežvet pa ful grdo pihat. Mi smo našli sicer tle eno zavetje, ker bomo zdaj v miru pojedali večerjo. In, ja, in po mojem je to to, a ne? Kaj misliš? Ja, mislim, da ja, dejte za najem trud, dejte subscribe, res. Ja, pa se vidimo v naslednjem vlogu.